Pozdravljeni, moje ime je Tamara Hiršelj in v nadaljevanju vam bom predstavila, kako kreirati uporabniški račun in unovčevanje turističnih bonov in novih bonov Bon 21. Pogoji za ustvariti uporabniški račun so naslednji. Najprej je potrebno biti registriran v zaprtem delu e-davki in sicer z kvalificiranim digitalnim potrdilom ali z zunanjimi pooblaščenci, recimo računovodstvo. Se pravi računovodstvo, če ima vsaj eno EDP pravico, naprimer za oddajo DDV-ja, REKO in ostalih obračunov, imajo že avtomatično dodeljeno pravico za ustvariti uporabniški račun. Postopek kreiranja uporabniškega računa. Se pravi računovodja ali ponudnik storitve vstopi v svoje e-davke ali z uporabniškim računom ali s kvalificiranim digitalnim potrdilom. Po vstopu na levi strani klikne pooblastila ali vpogledi. Obakrat pridete do iste pozicije, kjer imate na voljo TB receptor in klik na uporabniki portala za unovčevanje bonov. Odpre se stran za kreiranje uporabniških računov. Kliknite na dodaj vrstico in vnesite podatke uporabnika. Ime, priimek, davčno številko, poljubno uporabniško ime, geslo je predizpolnjeno, ki ga lahko poljubno urejate, spremenite. V naslednji fazi se odprejo kljukice pod TB oziroma Bon 21 v primeru, ko ste ponudnik teh bonov oziroma ko izpolnjujete pogoje za unovčevanje ali TB ali Bon 21. Kliknete potrdni. Ponastavitev gesla. V primeru, da se uporabniku zgodi, da pozabi geslo, lahko le to ureja le tista oseba, ki je uporabniški portal kreirala, torej pooblaščenec ali oseba, ki vstopa v e-davke s kvalificiranim digitalnim potrdilom. Gre na uporabniški portal za unovčevanje bonov, izbere receptorja oziroma vnašalca turističnih bonov, na desni strani klikne Uredi. Spremeni geslo in ga ponovno potrdi. Brisanje uporabnika. S klikom na X ponudnik lahko izbriše uporabniški račun uporabnika. Sistem vas še enkrat vpraša, ali želite izbrisati uporabnika, kliknete v redu in uporabnika izbrišete. Po kreiranju uporabnika sledi prijava v portal za unovčevanje bonov. Po kliku na povezavo se odpre vnosna maska za prijavo v portal za unovčevanje bonov. Uporabnik vnese davčno številko ponudnika. Tukaj se veliko krat zgodijo napake, ker uporabniki vnašajo svojo davčno številko fizične osebe. Tukaj je potrebno vnesti davčno številko ponudnika storitve, uporabniško ime in geslo zaposlene osebe. Po uspešni prijavi se odpre prva stran portala za unovčevanje bonov. S podatki uporabnika, ponudnika in zadnjimi 10 oddanimi dokumenti. V primeru, da ponudnik še ni oddal nobenega dokumenta, je seznam prazen. Uporabnik na tem mestu lahko izbere nastanitveni obrat, se pravi za turistični bon in vrsto storitve za koriščenje bona 21. V primeru, da se te podatki nastavijo na začetku vnosa se bodo ti podatki ves čas skozi vnos bonov, unovčitev prikazovali. Lahko pa jih tudi na naslednjem koraku spreminjate. Vkolikor je ponudnik upravičen za unovčevanje obeh vrst bonov, turistični bon in bon 21, sta po prijavi prikazani obe polji, se pravi nastanitveni obrat in spustni seznam v primeru, da imate prijavljenih več nastanitvenih obratov, in vrsta storitve. Iz seznama vrste storitve izberete kulturo, šport, turizem ali gostinstvo. Vkolikor pa je ponudnik upravičen za unovčevanje le ene vrste bona, je po prijavi uporabnika prikazalo le eno polje. Sledi unovčevanje bonov. S klikom na nov vnos unovčitve e-davki samodejno prikaže ustrezen nabor vnosnih polj, ki jih mora uporabnik izpolniti za unovčitev posamezne vrste bona v odvisnosti od vrste upravičenosti ponudnika.
Vkolikor je ponudnik upravičen za unovčevanje obeh vrst bonov, turistični bon in bon 21, so na strani prikazana vnosna polja za obe vrsti bonov. Vkolikor pa je ponudnik upravičen za unovčevanje le ene vrste bona, so na strani prikazani le vnosna polja za to vrsto bona. Rezervacija bona. Uporabnik svoj vnos lahko začne s postopkom rezervacije bona. V postopku rezervacije uporabnik neizkoriščena sredstva na nivoju posameznega upravičenca rezervira in s tem onemogoči nadaljno koriščenje sredstev strani drugih ponudnikov. Uporabnik pri vnosu lahko takoj uporabi tudi postopek unovčitve. V predvidena polja uporabnik opiše oziroma iz spustnih znamov izbere ustrezne podatke in sicer polje EMŠO, v polje ime piše prve štiri črke imena gosta, če gre za ujemanje, se podatki o imenu in pripadajočem priimku predizpolnijo. V polje priimek upiše prve štiri črke priimka gosta, če gre za ujemanje, se podatki v priimku pripadajočemu imenu predizpolnijo. V polje prenosnik se vnese kljukico zgolj v primeru, če upravičenec ni gost in je bon zgolj podaril oziroma prenesel na nekoga drugega, se pravi prejemnika. V polje nočitev od do se opiše datum prve nočitve in datum zadnje nočitve. V polje vrednost se opiše znesek unovčevanja bona. V polje pridobitelj izpustnega seznama izberete prejemnika iz nabora opisanih gostov. Predlagamo, da uporabnik najprej vnese podatke o gostih, ki nočujejo, šele nato podatke o prenosnikih in pridobiteljih. Dodan je tudi nov gumb uporabi za bon 21, ki uporabniku omogoči kopiranje podatkov upravičenca EMŠO, ime in priimek v del dokumenta namenjen vnosu podatkov za bon 21. Po kliku na gumb se podatki prenesejo v zato namenjena polja za unovčitev bon 21. Vnos v obrazec za koriščenje bona 21 sledijo podatki. EMŠO, ime, priimek, oznaka ali gre za prenosnika ali ne, datum opravljene storitve, upiše se datum izdaje računa za opravljeno storitev. Vnese se vrednost in iz seznama se izbere morebitnega pridobitelja. Dodajanje in brisanje upravičencev. Vkolikor uporabnik želi vpisati več upravičencev, to izvede s klikom na gumb dodaj v vrstico zapis vsakega naslednjega upravičenca. Ravno tako je na koncu vrstice možnost izbrisati že vnešenega gosta z klikom na gumb X. Spodaj je tudi gumb Preveri podatke. Za uporabo gumba Preveri podatke lahko uporabnik sproži preverjanje podatkov, brez da bi prišlo do oddaje oziroma poizkusa oddaje, torej rezervacije oziroma unovčitve. Po končanem vnosu podatkov uporabnik klikne na gumb Oddaj in s tem zaključi postopek rezervacije oziroma unovčitve bona oziroma več bonov. Upozarjam, da je na voljo odspodaj tudi gumbek za shranjevanje oziroma pripravo podatkov. Po kliku na ta gumb se unovčitev oziroma rezervacija ne izvede. Gre za pripravo tako imenovanega osnutka. Torej, vedno bodite pozorni, da kliknete Oddaj. Po kliku na Oddaj vlogo se še enkrat prikažejo vsebina vseh vnesenih podatkov v pregled. Če se uporabnik s prikazanimi podatki strinja, nadaljuje s klikom na gumb Podpis in na ta način izvede rezervacijo oziroma unovčitev. Če se s podatki ne strinja, se enostavno vrne z gumbom nazaj v brskalnik oziroma na vnosno polje. Sistem tudi izpiše, da ste dokument uspešno vložili in da so boni rezervirani oziroma unovčeni. Po oddanem ukazu Išči se v spodnjem delu strani prikaže seznam zadetkov, iskani boni z vsemi podatki. EDP številko dokumenta, ki hkrati povezava na pregled. Datum vložitve, ki je datum oddaje dokumenta oziroma podatkov, ime in priimek prvega od gostov na bonu, torej, če je v tem istem dokumentu vnešenih več gostov, se na prvem nivoju oziroma v iskalniku prikaže le prvi. Vsi ostali so na pregled po kliku na EDP številko oddanega dokumenta.
Vrednost, ki je skupna vrednost koriščena na nivoju posamezne vrste bona, vrsta bona, označuje za katero vrsto bona so bili oddani podatki oziroma dokument, kjer ločimo ali šlo za oddajo turističnega bona ali za bon 21. Na razpolago je tudi status, iz katerega je razvidno, ali je bil ta bon že unovčen ali le rezerviran. Številka računa, ki je vnesena na oddanem dokumentu. Čisto spodaj imate možnost klikniti na izvoz v CSV. Ta pregled je zelo uporaben, kajti v tem v Excel tabelci, ki jo prejmete po kliku na izvoz, so zabeleženi tudi podatki o samem izplačilu ponudniku storitve. Izpiše se datum izplačila in pa vrednost izplačene vrednosti bona.